ko nam doma ki, leti srebrna ptica. Si brišem solze sviče, izguba tega ljica. Janez Dolenc. Franc Praprotna, član ansambla Lojzeta Slaka, pevec drugega basa in po pričanjih človek, ki je med glasbenimi kolegi užival velik ugled. Takole je še pred leti veselo prepeval s svojimi prijatelji. Na zadnji dan septembra pa je zavedno zatisnil oči. A za njim ostaja srce, glasba in čudoviti spomini. Sem veseli kletar, vina sem gospodar, za medan je izgubljen, če svojo klip ne grem. To je le ena izmed mnogih skladb, ki jih je zapel z legendarnim Lojzetom Slakom. Sodelovala sta skoraj pol stoletja, nastalo je več kot 300 studijsko posnetih skladb. In če bi prešteli, koliko krat je z njim stopil na oder, bi številka krepko presegla 7000. Svojo čudovito osebnostjo, vztrajnostjo, trudom in talentom nam je vsem za zgled. Deželica sonca in grozdja, ti meni najdražji si kraj. Janez Dolenc je bil srčen človek. Tisti, ki so ga poznali, so mu pripisovali preprostost, dostopnost, gostoljubnost in pomoč sočloveku, kadarkoli je to bilo potrebno. Poleg Slakovih zlatih plošč so njegovo steno doma krasile tudi lovske trofeje, saj je bil navdušen član Zelene bratovščine. Tika zatrobil je lovski rop. Znak je dan, da je lov končan. Zdaj svoj lov preštivamo in Janeza dražimo. Rad bi bil lovec od mladih mo. Ljubezen do melodij, petja in muzike je prenesel na hči Mojco. Tako se za dobro glasbo ni bati. Njegov glas bo še dolgo z nami in njegova vesela narava bo še dolgo spremljala vse nas, ki delujemo v narodno-zabavni glasbi. Hvaležni smo za vse, kar nam je dal in kar je pustil za seboj. Naj čudovite melodije živijo večno.